ambivalentnost. Moja curica je premajhna, da bi vanjo spravila vse doživljeno. Kdo bi vedel, da je dežela nije dvorezen meč? Kako se osredotočiti na neizbežno prihajajoče, če si zagozden v doživljanju izmenjajočega? Dovolj je sladkih šepetov nostalgije. Ostanejo samo zagrenkovo prepojeni robci in kotički misli, katerih se zbojazno izogibaš. Nepoznano čaka in za vsakim korakom ga je več. Pozdravi poslovanje, razveseli se žalosti, ne boj se strahu. Neizbežno bo prišlo, od tebe je odvisno v kakšni podobi. Čas bo tekel naprej, poskrbi, da imaš zavezane vezalke.